Italija je narejena pa prav za tole, za tale stadion, za stadione po Sloveniji, po Evropi. To je nevarno, gol! 1:0, Domen Črnigoj je zabil, 8. minuta tekme. Nekaj se prebuja v zraku, nekaj se zgodilo bo. Zvezde so prižgane v mraku, pravo pot nakažejo. Pa priložnost in 2:0. Drugi gol na tekmi, Domen Črnigoj. 37. minuta. Zmaga s nami gre domov, naj govorijo nesmisle in laži. Čas je, da povemo, kdo smo mi. Še en poizkus, 3:0. Dober strel Luke Gajića. 39. minuta. Pa Črnigoj, strel Črnigoja in gol! 4:0 in tole bo Domen Črnigoj, hat-trick, 51. minuta. Naj se sliši to melodijo, tja na stran nasprotnikov. Ni nas strah nikoga pred nami, ni nas strah prevarit. Te reprezentanci staj priložnost za Slovenijo in zabija Max Barišić. 5. zadetek, pa je eksplodirala, raznesla je petardo v mreži Silverina. Na desno stran, Andrej Jašič v sredino, to je priložnost za Slovenijo in gol! Prvi gol na tekmi tudi za Luko Zahovića, 72. minuta. 6:0. Podaja v sredino, gol! Zabija Luka Zahović, gol številka 2. 91. minuta.